Gospa Metka, vam pravijo tudi tršica. Zakaj? Tak, čisto iz golega heca. Pa ker sem bila tudi včasih tovršica, ko sem hodila v službo. Ali pa potem sem že bila po novem gospa nekaj let, zdaj sem pa penzionistka. Ampak sem ostala tršica. Ampak istočasno verjetno to pomeni to, da pravzaprav vodite kresnice, ne? No, jaz sem vodja kresnice od njihovega nastanka, to je že krepko več kot 15 let, ne? Jutri v petek 21. novembra imate veliki koncert in na tem ob tem koncertu bo išla tudi zgoščenka. Kako pravzaprav te vaše zgoščenke nastajajo? Joj, bomo pa tak začeli. Čisto prvo smo posneli na Radio Maribor, za kar smo jim še danes hvaližni. Potem drugo, to je ta, ki jo imam jaz tukaj pred sabo, smo jo pa posneli direktno na našem lanskem koncertu. In na njej je par nekih zelo lepih, zelo težkih pesmi tudi. Letos bomo tudi poskušali, oziroma smo prosili strokovnjake to vrstne, da nam bojo posneli in bomo tudi naredili novo zgoščenko skozi naslednje mesece. Ste se dolgo pripravljali na ta koncert? Joj, leto in dan je treba, to je treba samo vaditi, to je treba graditi, nič posebej za današnji ali pa za jutrišnji koncert. Graditi in graditi, seveda malo pred koncertom je treba še pač dodatne vaje, ne? Da utrdimo, da res ne naredimo kake neumnosti, kar bi bilo tudi neumno, ker obvladamo, dobro obvladamo. Kaj pa fantič dilo, nisem ga vesela, dolgo njega ni več prav, fantič moj je šel čukam, dolgo njega ni več prav, fantič moj je šel tukam. Drugo tekle si je spral, meni pa slovo je dal, jaz pa pojdem na polje, kjer mi lipe tri stoji, jaz pa pojdem na polje, kjer mi lipe tri stoji. Poleno postala bom, se na smih držala bom, to bi mogel zloti bil, za mne mogla ga dobit, to bi mogel zloti bil, da mne mogla ga dobit. Kakšen program ste pripravili za ta koncert? Program se bo odvijal v dveh delih, tako da v prvem delu običajno predstavimo nekoliko težje skladbe, težje priredbe starih ljudskih slovenskih pesmi, drugi del pa bo sestavljen iz ljudskega petja, enostavnejšega, na tretko, v terci in podobno, tako da bo za vsak okus malo poskrbljeno. Kako pravzaprav najdete vse te pesmi, ki jih potem predstavite? Veliko je takih, ko jih recimo drugje sploh ne slišimo. Tu imamo srečo, zato ker so moje sopevke zaposlene v takšnih inštitucijah, da najdejo tudi kakšen skrit zapis. Ena od kolegic dela v pokrajinskem arhivu Maribor, druga je do nedavnega delala v univerzitetni knjižnici Maribor in seveda imamo tudi dosti prijateljev, zborovodi, ki nam tudi včasih priskočijo na pomoč. Prav tako moram povedati, da naša umetniška vodja, gospa Metka Potisk, včasih sliši kakšno pesem in jo potem sama priredi in zapiše.